סימבול פריוריניה, ילוטוס וצוות. Ampak ima tudi zelene liste, ki so tudi sestavni del tega božanskega telesa. V naši hiši, danes je 20-letnica, smo imeli nekaj desetih let, tudi lotosko takšen, ne? In se ga opozoval, kako se on transformira. Živi pravzaprav na ilovici, ne? Malo vode, in se tako neverjetno transformira od zelene do zlata barve, oziroma bele barve. Zdaj, ta velika transformacija simbolizira tudi na transformacijo človeka. To je bistvo pravzaprav. Človek bi moral biti lotosov list. Se more živi, se more transformirati s tem, da deluje v smislu božanske energije, ker je v resnici potencialni Bog. Če se pravilno razvija, pravilno deluje, razvija ljubezen, mir in nenasilje, postane lotosov cvet. No, pri Slovencih imamo pa en drugi cvet, je lilija, ki je tudi bela, tudi pomeni pravzaprav isto. Ne.